Pozdravljeni, danes bomo navijali. Čeprav v besedi navijanje vsak najprej pomisli na grafično kartico, pomnilnik ali pa procesor, bomo mi navijali monitor. Preden začnemo še opozorilo, navijate na lastno odgovornost, torej če bi se slučajno kaj zgodilo zaradi tega navijanja, seveda mislim, da ne bi smelo priti do ničesar, ker nisem zasledil, da lahko pride do kakšnih napak ob navijanju monitorja, ampak za napake no ne odgovarjamo. Tako da navijate na lastno odgovornost. Sedaj pa, kaj sploh je cilj navijanje monitorja? No, naš cilj je, da dvignemo osveževanje. Torej, trenutno moj monitor deluje na frekvenci, na hitrosti osveževanja 60 Hz na rezoluciji 1920x1080. Naš cilj je, da zvišamo to hitrost osveževanja na nad 60. Seveda vsak monitor se navija drugače, nekateri boste lahko prišli nad 80, morda celo, ampak spet drugi pa boste lahko komaj kaj navili, ker pač vsi monitori se navijajo drugače kot tudi grafične kartice in procesori, se vsi navijajo drugače, glede na primer. Torej, za navijanje lahko enostavno uporabimo Nvidia nadzorno ploščo, seveda če imate Nvidia grafično kartico, sam imam GTX 960. Se lahko potegnete tudi kakšen program za navijanje, ampak zakaj bi ga vlekli, če lahko enostavno uporabimo že Nvidia in navijate seveda pod spremembo ločljivosti. Trenutno je sicer opcija onemogočena, ker moramo najprej spremeniti eno nastavitev, torej DSR, to je dinamična rezolucija. To opcijo moramo izklopiti. Tako. In zdaj, če gremo nazaj sem, lahko vidite, da se nam odpre opcija prilagodi. To sem že uporabil eno pač navitje, bom tega kar zbrisal in ustvaril novega. Rezolucijo seveda najboljše, da kar pustite tako kot je, ker lahko drugače prije do različnih problemov, ampak lahko pa hitrost osveževanja zvišate. Najboljše, da kar poskusate zviševati po 5, če gre, drugače pač počakate tistih 20 sekund, mislim ne, da se vse nazaj vrne na pač prejšnjo nastavitev in potem enostavno stisnite preizkus. Pojavi se črn zaslon, ampak potem vam bo pisalo, da je ali je preizkus uspel ali pa potem dobili črn zaslon. In sedaj monitor deluje na 65 Hz. Seveda nekaterim to ne bo delovalo, nekateri bo se lahko navili više, ampak to je pač omejitev za ta monitor, ki ga imam. In predo, zakaj bi sploh potem navijali monitor, tako rečeno. Zato, ker lahko v igrah pridobite dobrih 10 FPS-ev, če seveda vaš sistem to zmore. In tako vam bo igra pač delovala bolj gladko. Tisti, ki imate monitor za 144 Hz, verjetno ne boste opazili nobene razlike, če boste želeli iti više, ampak na 60 Hz pa se to zna poznati. Tako da, gre za koristno opcijo, ki lahko naredi vsak, ki ima grafično kartico ločeno. Za integriranje kartice sicer nisem prepričan, če obstaja način, ampak sklepam, da obstaja. Za AMD-jeve sisteme pa si lahko tudi ogledate video, ki ga je naredil kolega. To je bilo vse za dan, za navitje. Vidimo se spet prihodnje. Pa lepo se imejte. Adio.